Začetki naše zgodbe segajo v leto 2006, ko se je rodila ideja o lastni blagovni znamki, saj nismo želeli biti samo uvozniki. Najprej so izdelke kupovali naši prijatelji in znanci, ker pa je bilo povpraševanja vedno več, smo odprli prvo trgovino. V ponudbo smo dodajali nove izdelke, razširili smo svojo prodajno mrežo in se preselili v večji logistični center. Še naprej smo uspešno rasli in odpirali trgovine. In tako so bili naši izdelki na voljo že povsod po Sloveniji. S prvo prenovo podobe izdelkov smo bili pripravljeni na novo širitev. Razvoj in proizvodnjo izdelkov smo preselili v Slovenijo. In s tem je blagovna znamka v celoti postala plod domačega znanja in dela. Svojo prisotnost smo razširili po Evropi. S tem je kakovost izdelkov postala prepoznavna tudi preko naših meja. Našo podobo smo ponovno posodobili. V prihodnost zremo z optimizmom. The Nutrition. Be the best.